To je zelo nevaren jezik. Ne? Moramo biti pozorni na dve stvari. Ne? Na zadnjih tednih se je diskurs radikaliziral, to vsi vemo. Pomaknil se je iz neke mlahave sredine proti že precej skrajni desnici. Ulica, jezik ulice nikoli ni bil bližji jeziku politike in akti politike nikoli niso bili bližji željam, patološkim željam ulice. In v tem jeziku, v tej izjavi se skriva veliko tega. Ne? Skriva se pa tudi največja nevarnost. Največja nevarnost je govoriti o zunanjih mejah. Dolgo mesece, lahko rečemo, tudi leta smo govorili o Schengenu. Ne? Je, v diskurzu skovanke zunanja evropska meja praktično ni bilo. Dejstvo je, da Schengen kot tak že kar nekaj časa ne obstaja. Ne? In Evropa je spretno izkoristila veliko gužvo in ta nek ideološki in vse bolj tudi varnostni vakuum, ki nastaja in začela razpravljati intenzivno o zunanjih mejah. Angela Merkel je pred 3 tedni približno zelo lucidno, ne, hkrati pa na temelju predvideva svojih vrhunskih obveščevalnih podatkov, ne govori na pamet gospa, ne, napovedala morebitne konflikte zelo hiter na Balkanu. Ne. Meni se zdi to tako rekoč samo uresničujoča se prerogba, ki se dogaja hitro, a ne spontano. Govorjenje o zunanjih mejah, o krepitvah zunanjih mej pelje točno tja. Kaj drugega kot srbsko-hrvaška meja je zunanja evropska meja? Postavimo se na srbsko-hrvaško mejo, recimo marca prihodno leto, spomladi prihodno leto, ko bo na poti iz Srednje Evrope, večinoma iz Nemčije, več kot, po mojem mnenju, 250 tisoč, že drugič, če ne tretjič v življenju poraženih ljudi, ki ne bodo dobili azila, ki ne bodo padli v nobene postopke za mednarodno zaščito, ki bodo ujeti v praznem prostoru, ne bodo mogli zares ne domov, ker so ironično ekonomski oportunizem repatriacije te vrste predrage, tudi za Nemčijo, predvsem pa ne bodo mogli ostati v Nemčiji. Nemčija bo te ljudi začela vračati ponovno bo enem drugem Dublinskem sporazumu, Dublin 2 proti državam, kateri so vstopili v Evropsko unijo. Na ta način bi jih verjetno vračali na Hrvaško, Hrvaška pa jih bo vračala proti sebi. To bo najprej ustanovilo, vzpostavilo političen problem. Ta itak latenten obstaja in plove na popotresnih sumkih po pretekle zgodovine. Močneje in močneje se bo tresno in udaril bo nov potres v trenutku, ko bo Hrvaška in ta institucija, tudi odvisno, kakšna vladna koalicija se bo sestavila v Zagrebu, začela na hrvaško-srbski meji po ukazu nekoga drugega za interese nekoga drugega zidati zid. Zid, s katerim se bo Evropa začela periferno zapirati in bo s tem odrezala od sebe ne samo preostanek Balkana in jugovzhodne Evrope, ampak na nek način tudi Hrvaško, ne? Ker bo med Hrvaško in Slovenijo konec konca tudi nek zelo vedno bolj neprebojen jopič. Ne? In ta neprebojen jopič se bo, kot kaže, s padanjem Schengena, pospešenim, s takovanim mini Schengenom, mini Mijom, o katerih se govori zadnje 2-3 dni, širil proti od Šentilja še naprej. Ne? In morda se podzavestno premije Cerar zaveda, da je Evrope, kot smo jo poznali, nepreklicno konec. Tudi zaradi nekompetentnih delovanj slovenskih oblasti v zadnjih letih. Jaz mislim, da si bomo mi sami sebe zagradili in ugradili in znajdili znotraj teh bodičastih, a pa želetkastih ograj. Jan Sigler je že pred leti napovedal, da če bo šlo tako naprej, bomo vsi končali v koncentracijskem taborišču. Svet postaja eno samo veliko koncentracijsko taborišče. In tole ni rešitev. To, kar se zdaj verjame, da nas bo rešil, ni mogoče, ker svet poka po vseh šivih, meje razpadajo in ljudstva
seveda hočejo preživeti in bežijo tja, kot vidijo možnost preživetja za svoje otroke. In zato bi mogli takoj v fundament začeti spreminjati vse odnose, vse vedenje, tega sveta, ki je bil, pa smo v njem zaspali, ne bo več. In zato je treba fundamentalne spremembe, tako kot so tudi te vojske zdaj fundamentalistične. V bistvu se bijajo križarji, fundamentalistični križarji in fundamentalistični džihadisti in tam, ki se tepejo sloni, pravijo v Afriki, tam trava nastrada. Mi smo ta trava, ne? Mi bomo ne bolj nastradali, zato niso zame absolutno sprejemljive nove meje, nove ograje, ker čutim, da bo moglo človeštvo ravno nasprotno odpraviti ograje, zato da se sreča, da se lahko pomenimo mimo političnih inštitucij, mimo ustanov, ki so najbrž podkupljene, da vzdržujejo staro stanje, stari svet. To je pa nemogoče, ker je res svet napihnilo in bo zdaj počul, šili že pokajo, ali pa se bo spihnil, ta napetost se bo spihnila, če bomo mi drugega lahko slišali. Tiste, ki zdaj najbolj trpijo, tiste, ki zdaj najbolj bežijo, je treba slišati. In tudi tiste, ki so najbolj huliganski, najbolj teroristični, najbolj razbijajo, ubijajo, je treba slišati, zakaj so tako jezni. Mi moramo ugotoviti, kaj je poriv za to njihovo, za tem strašnim besom. Kaj je tisto, kar jih tera, vleče ali poriva. Mi moramo razumeti logiko, ki jih dela tako nore, da so sposoben kaj tako hudega. Jaz mislim, da je to pogled človekoljuba. Da smo verjeli še, ne vem, par desetletij nazaj, da človek ni kriv samo sam, za kar počne, da je tudi del družbe in da je tudi družba soodgovorna za vsakega huligana na vas, za kaj razbija. Tako smo včasih verjeli in mislim, da smo tako tudi obladvali mojo huligane v moji generaciji, recimo. Zakaj sem bil jaz huligan, zakaj sem jaz razbijal ulične svetilke, recimo, ko sem bil star 16 let, 17 let. Jaz se še spomnim, zakaj. Zato, ker mi je toliko motila ta dvoličnost, ta hinavščina. Nekaj so nas starši učili, nekaj čist drugega so pa delali. Pa smo bili v socializmu in to v samoupravnem. Zato po svoje razumem te, ki jih zdaj raznaša. In zato jih je treba poslušati njih, pa prebežnike, begunce, migrante in predvsem tudi človeka v sebi, ne avtomat v glavu, ne strahove, ki nam zdaj vedno bolj vladajo in delajo meje, bodičaste, koncentracijsko taborišče. Varnosti ni, varnost je navidezna. Na enem planetu živimo in če nam tamle vržijo zdaj nuklearko v zrak, kjerkoli Evrop, bomo vsi čutili posledice tega, tako kot smo takrat, kaj je razneslo, Černobil. Jaz mislim, da ta nehujiš še so sploh ni začeli. Pa če je še čas, dajmo zdaj biti plat zvona in ugotoviti, da zvoni vsem nam. Zmanjšanje števila beguncev, ki smo ga beležili v zadnjem mesecu, je še eden dokaz, da je bila oziroma da je žičnata ograja, ki jo je naša vlada sramotno postavila na naši južni meji, popolnoma nepotrebna, popolnoma nesorazmeren ukrep, ki kaže na razčlovečenje današnje družbe, hkrati pa ne rešuje nobenega od problemov, ki bi jih mogli ob pogovoru z begunski krizi nasloviti. Namreč ni vprašanje, kako ustaviti begunce, vprašanje je, kako ustaviti tisto, kar jih preganja iz njihovih domov. Klasično strašenje, klasično neznanje, klasično nevedenje, klasično odsotnost stika z realnostjo, antižurnalizem, antihumanizem,
ampak bojim se, če dalje bo stanje duha. Ljudje si želijo vojne, iz preprostega razloga, ker jih nikoli niso izkusili. Bolj kot česar povedam je strah, tega strahu. Ja, lahko se strinjam. Jaz mislim, da imajo ti kriminalci v islamski državi podobno taktiko, kot pa naši gospodarji. Gospodarji nas v našem zahodnem, kao demokratičnem, kao na človekovih pravicah narejenem svetu. Če se spomnimo na Naomi Klein pa njene doktrine šoka, kako lahko kapital, neoliberalni kapital, Chicago Boys izkoristijo katastrofe, ne si bodo od človeka narejene ali od narave, spontano sprožene, za svoje zategovanje človekovih že pridobljenih svoboščin. Potem lahko razumemo, da tudi islamska država uporablja zdaj to tehnologijo PR, public relationships, in da je za pričakovati, da so pogruntali, če niso že prej to vedeli v zgodovini, da se da na ta način najbolj sprovocirati množice, da delajo to, kar gospodari hočejo. No. In zato se bojim, ne, da mi večina nas ne spregledamo tega, da nas provocirajo v iztrebljanje najbolj nedolžnega, najbolj nedolžnih ljudi, najbolj ja, neskorumpiranih. No. In zdaj le vidim, da to naše zauzemanje za preživetje staroselcev dejansko je zauzemanje za preživetje staroselcev vseh nas. Vsakem od nas, pa upam se reči, v 7 milijard človeštva je nekaj nedolžnosti. V enem malo več, v enem pa malo manj. In če se zauzemamo za preživetje nedolžnosti, če postavimo nedolžnost za vrednoto, pa če postavimo nedolžnost na piedestal, če damo prioriteto, da se vsi zauzemamo za preživetje nedolžnih, ker so staroselci, se sicer bi imeli veliko več, kot pa imajo, se ne uporabljajo ekstraktov narave, se nimajo strojev, se ne spreminjajo v stroje, se ostajajo ljudje taki, kot smo bili razviti skozi proces evolucije, potem ne moramo pogrešiti. Zato mislim, da je najbolj pomembno ohranjati, se zauzemati za nedolžnost. V danih razmerah, ko se bijejo lopovi, ki so pretkani tako, da jih mi težko sploh spregledamo. Vedno težje jih bo spregledati, ker nas poznajo s pomočjo znanja kolektiva, psihologije, množic v bistvu. Vedno znova bodo naprej pred nami. Prvič se mi zdi, da v zgodovini človeka množice delamo točno to, kar zahtevajo naši gospodarji. Vse prej smo se bolj puntali, kot pa zdaj. In to je tisto, kar me straši. Da tako zelo ubogamo in da tako malo nas ostaja heretičnih. Sam, jaz sem še zmeri optimist, ker verjamem, da narava vedno znova in znova eksperimentira in da se rojevamo heretiki podobno kot punčke in fantki. To ne obvladuje zaenkrat še nihče. In zato se tudi med temi fantki in punčkami, ki približajo v enakem razmerju, tako kot sestava prsti ali pa zraka ali pa morja, koliko je soli v morju, to še zmeraj ne odloča čist noben človek in noben lobi na planetu in v vesolju. Zato sem še optimist in zato verjamem v herezo. Verjamem, da nas narava podpira, ker narava želi različne oblike življenja. Ne monolitne, ne nacionalistične, ne samo eno vrsto. Vedno bodo različne vrste dreves, vedno bodo različne vrste živali in jaz se zauzemam tudi za to, da bi ostali tudi tisti, ki so
najbolj ohranili izkušnje naših skupnih prednikov. To so indigenous, aboriginal, nuba. To je samo simbol za to. Žalostno je, da vlade, kakršna je avstrijska socialdemokratska vlada, sprejemajo v bistvu politike, ki bi jih pripisali kakemu Orbanu ali pa komu drugemu iz skrajnega desnega pola. To kaže na novo konstelacijo v Evropi, na to, da se je Evropa v zadnjih 10 letih nagnila tako močno na desno, da celo sredinske vlade, kakršna je pri nas Cerarjeva, ali pa socialdemokratske, kakršna je avstrijska, izvajajo v bistvu skrajno desne ukrepe. Trend je zastrašujoč, Evropa vse bolj postaja podobna Evropi iz 30 let prejšnjega stoletja. Vprašanje na vseh nas, levici, napredno mislečih pa je, na kakšen način ta trend obrniti v prid človečnosti in pravičnejšemu svetu.